Če se danes po 70-ih letih ozrem nazaj na tiste čase druge svetovne vojne, kateri deli sem bil tudi jaz in sem ponosen na to, da sem bil zraven, pa na vse tiste sošolce in prijatelje in soborce, ki jih danes ni več, mnogi od teh niti ne vemo, ki imajo svoj grob, in tudi naše materi še vedno išče, če so še žive, pa so jih iskale. Potem se mi postavlja nekaj vprašanj, ki bi jih pa rad naslovil na vas, spoštovani gledalci. Vsi tisti, ki ste matere in brate in sestre, ki jih verjetno več ni dost, ki so žalovali za svojimi, tako za našimi, kot za tistimi, ki so se dali služenju okupatorju. Bi vprašal tako. Danes, ko se zgodovina na nov piše, ko nekateri najraje pozabijo na tisto obdobje, ko je bila Slovenija razkosana na štiri dele in ni nič kazalo, da bo ta narod preživel, pa je, ker se je uprl. Danes, ko da je to, tega obdobja ni bilo. Nekateri si hočejo umivati roke polne krvi in pozabiti, in narod ne bi pozabil, kaj se je tiste čase dogajalo. Moje vprašanje je sledeče. Ali ste se kdaj vprašali, kdo je pravzaprav vaše sinove prodal roke okupatorju? Po prvemu fašističnemu in drugemu potem nacističnemu. Da so jim za prisego obljubili zvestobo, ko je že pravzaprav šlo vseh proti koncu. Kdo so bili tisti, ki so jih dali v roke italijanski vojski za sodelovanje? Kdo so bili tisti, ki so jih po maši odpeljali na štadion za Bežigradom, da bi zaprisegli pred generalom SS Rosenerjem? Kdo so bili tisti, ki se po vojni niso morili, niso vrnili, kljub temu, da so vedeli, kaj se bo zgodilo s tistimi, ki so vrnjeni? Kdo so tisti, ki so že vnaprej bi pripravljeni, ko so spoznavali pravočasno, da stvar gre k koncu, in so si že pripravili tako bogatstvo, kot potrebne listine, da so preko Vatikana in drugih poti, podganih, kot se jih imenovali, se izognil plačilo, ki bi ga morali položiti pred svojim narodom? A ste kdaj na to pomislili? A je res samo krivda na tej strani, ki nisem ponosen na njo? Ampak v času, v katerem smo živeli, mogoče ni bilo druge izhoda kot to, kar je bilo. Ker to je bila vojna, ki je komaj končala. Vojna, polno zločino. Vojna, ki je pobrala na tisoče in tisoče Slovencev. Vojna, ki je poslala tisoče narab naših z družinami, z otrocmi, z dojenčki in so umirali tam. Ali je res, da smo samo mi
po nekaterih danski prepisujete to zgodovino in črtate, kar vam ni odgovorno, ker ste bili do komovcev v krvi. Pa je treba to kri oprati, da bodoče generacije ne bojo vedle, kaj se je dogajalo na Slovenskem. Pravim, a se vprašate, zakaj vaš pastir se ni vrnil za očicami, ki so jih zavezniki poslali nazaj v Slovenijo, pa ne samo v Slovenijo, v vse tiste dežele, ki so dale na razpolago svoje ljudi okupatorju. Kako da je njim uspelo se vsem izogniti v Argentino, v Španijo in ne vem, kam so se vse šli, da bi jokali nad domovino, kaj se z njo dogaja, namesto, da bi stali ob strani takrat, ko je najbolj krvavela. Tisti niso prišli po plačilo nazaj. Tisti so že naprej zagotovili, kolikor toliko udobno. V glavnem, da glavo odnesejo celo, če je že to največ. Te nam zdaj in so ves ta čas očitelj vse grozote, da bi pozabili na tiste, ki so jih oni počeli. Vojna ni brez grozot. Tudi mi smo marsikatero počeli, ampak to je bila vojna, ki je šlo za obstoj, biti ali ne biti. Oni, tisti spodnjimi listi, ki so jih dobili v Vatikanu, pa slovenski pastir, vaš pastir, on bi moral priti z vsemi tistimi, ki so bili vrnjeni nazaj. In doživeti isto usodo, kot se je oni doživljali. A ste se vprašali kdaj, kdo je kriv za usodo vseh teh fantov, ki so plačali greh nekaterih drugih, ki so jih spravili v tako situacijo, da so postali izdajalci domovine, sodelovali z okupatorjem. Niso oni krivi vsega. Krivi so tisti, ki so jih v ta položaj položili. To se jaz sprašujem, kako je do tega morali priditi. In se spominjam tistega, ko smo prvič srečali slovenskega partizana, mi, ki smo prihajali iz Italije, v partizane sem, ko je rekel, bojte se naših. In res, so bile situacije, ko smo se naših bali, bolj kot okupatorja. Evo tako, spoštovani gledalci, prašte se kdaj tisti, ki spreminjate zgodovino, ali pa tisti, ki ste zgubili svoje. Kdo jih je spravil v tako situacijo? Kdo jih je spravil na morišče? Spravili so jih tisti, ki so našli svoj novi dom pod okriljem cerkve, ki jih je tja spravila po raznih delih južne, severne in ne vem še katerih držel vse. Ne vem, če imam prav. Jaz mislim, da imam. In da bi se moral tudi o tem na glas vprašati, kdo je tisti, ki je fantje poslal na morišče. Poskuste. Težko vprašanje, ampak je treba tudi na njih odgovoriti enkrat.